Slovenski atletski klub želi v tej sezoni napredovati v tretjo ligo. Temu primerno intenzivne so bile zimske priprave. V prestopnem roku je prišlo zato tudi do nekaterih personalnih sprememb. Zmaga v Vigred je bilo jasno geslo za prvo vigredno tekmo. Nasprotnik je bila na domačih tleh enajsterica iz Špitala in seveda so bile oči še posebno zazrte v novega napadalca. Enis Djurković, po kratkem izletu v drugi romunski ligi, se je priključil slovenskemu atletskemu klubu, tudi naj bi poskrbel za zadetke. Prvo priložnost pa imajo gostje iz Špitala, po hudi napaki se prebije Šejer. Skozi bele vrste, k sreči pa sta tu Lausega in Kolar, to je tudi edina priložnost za goste. SK prevzame krmilo in pritisne na tempo. 10. minuta, prosti strel za SK in Enis Djurković se pripravi. Pomeri odlično, prav tako izredno pa brani Florian Händl. Oba sta 4 minute kasneje v središču pozornosti. Händl nerodno izbije žogo. Djurković jo pobere, pobegne in na to, kakšna priložnost za številko 9 v 14. minuti. Samo 3 minute kasneje, odlična akcija. Pjugla. Spet Djurković, žoga pa je za vratarja lahek plen. SK napada, Špital se brani, kolikor se more in v tem trenutku lahko računa tudi s podporo domačih. Spet edinstvena priložnost, Djurković, Krcič, neverjetno. In potem v 14. minuti mirujoča žoga, kot Riedl, odlična žoga in najhitreje se znajde Jurinič. Mreža caplja, SK vodi zasluženo z 1:0. Andrej Jurinič se upiše v knjigo strelcev. Pred polčasom še ena dobra akcija domačih, mladi Alessandro Orage. S krasnim driblingom in dobrim očesom Enis Djurković. Prvi polčas je končan, SK vodi zasluženo z 1:0. Po odmoru igra z vodeni, SK se potegne nazaj, ima pa kontrolo nad dogajanjem in si priigra naslednjo 100% priložnost. Djurković, lepa podaja, postaja pa pri rezultatu. In potem bi se lahko na stadionu SK stemnilo, če ne bi bilo aluminija. Prosti strel za goste, Besič pomeri, smola za goste, sreča za SK. Naslednja akcija je odločilna. Beli se zavedajo, da morajo storiti za zanesljivo zmago več. In končno, po nekaterih poskusih, Jurinič ima žogo in Enis Djurković poskrbi za drugi zadetek. SK 2:0, sedaj je zmaga v žepu in strelec še posebno srečen. Verjetno vsi tudi sam pričakujejo od mene veliko, mogoče to malce tudi breme na meni, ampak kot športnik se mora s tem spopadati. Na začetku se je videl, sem malo začel živčno, ni mi šlo, imel par lepih priložnosti, ampak na koncu, ker sem dal gol, sem bil zelo vesel, pa da je padlo to veliko, veliko breme iz mene. 2:0 premaga slovenski atletski klub ekipo iz Špitala in sistem na svoj konto prenakaže 3 točke na sicer še dolgi poti v regionalno ligo.